recimo vnuku sem bil v trgovini in vnuk je me popeljal na tisto samopostrežno blagajno, jaz sicer nimam rad tam, ker vedno se zmotim in je se ustavila meritve, ker je zahtevala preverbo starosti otroka in je prišla pač prodajalka, ki nam je pomagala, odprla, da smo lahko nadaljevali delo, ampak zanimivo je, da je ona ostala pri nas in je na nek način se želela pogovarjati in njen stavek, lepo je, da otroci, da vnuka govorila, lepo je, da učiš dedeka. Ne? In potem je dodala, jaz nimam očeta, pred nekaj dnevi pa mi je dedek umrl, izrazili smo formalno sožalje, ampak ona je solzna postala. Ne? In tako dolgo, dok smo ostali tam, okončali, je objela mojega vnuka in mu rekla, čuvaj svojega dedeka. Ja. In to mi je ostalo. In potem sem to upisal. Mislim, da so tudi ta zapis na družbenem omrežju doživel ogromno odgovorov lajkov. Ampak to ni znanstvena knjiga, to ni nekaj globoko razmišljajočega. Bolje opazovanje okolja in sebe v tem okolju.